Danes se vam oglašam z pozivom k dobrodelni akciji. Huda volna, hvala za povabilo. Tukaj je pa moj prispevek. Osnovna stvar pri teh rokavčkih je to, da so načeloma dimenzije tam nekje 28x28 cm. Lahko uporabite čisto vse ostanke prej, ki jih imate doma. Našijemo gor razne dodatke, s katerimi se bodo potem bolniki lahko igrali.